Z Matejem so se ravno vrnila z Norveške, ki je država z največjim odstotkom novih električnih avtomobilov. No, baje ima še večji odstotek Etiopija, ampak tam je kumulativno gledano najbrž 7 električnih avtov, pa 4 navadni. V praksi je na Norveškem električnih avtov toliko, da je ponekod, recimo v Oslu, že treba skoraj iskati klasične avtomobile. Seveda so električni lahko zakon, mi imamo zdaj že 5. leto naš ID.4, lahko pa tudi niso, ker je zelo veliko odvisno od tega, kje in kako jih boste polnili. Ampak polnjenje sploh ne sme biti nekaj, o čemer boste premišljevali vsakič, ko se boste nekam odpeljali. In na Norveškem ni. Pri nas? Pri nas pa je. Lahko dam za primer Kranj, odkudar sem sam. Petrol, ki se hvali, kako bogato in razvejano mrežo polnilnic ima, v Kranju nima niti ene hitre polnilnice. Ta je še najbližja, pa prav zares ni več v Kranju, ker je na avtocesti in prav zares tudi ni posebej hitra, ker polni z največ 43 kW moči, kar pomeni, da bi ta svoj avto rabil polniti približno 2 uri. Pa spet ne dela, čeprav aplikacija prav, da ja. Anže, pa se so še drugi ponudniki. Ja, gremo na elektriko, je recimo eden večjih in tam v Kranju eno celo hitro polnilnico. Hitro z enosmernim tokom, to imam v mislih. Oziroma 2. 1-2. Skupna moč polnjenja 120 kW, če prideta 2 avta naenkrat in oba polnita, samo še 60. Ampak te vsaj večino časa delujejo, za razliko od petrolovih, smo videli, da ne, in tiste tudi prekinjajo, te pa ne. Te prekinitve so včasih še veliko bolj tečne, ker ti nekje noter na kavi čakaš, da se bo avto napolnil, vmes je pa vse skupaj že prekinilo in se sploh ne polni več. Zakaj se pa to zgodi? V veliko večino primerov se ponavadi to povezan ali z internetno povezavo, ki jo polnilnica pač mogoče izgubi v določenem momentu, seveda tudi z delovanjem aplikacije, z delovanjem zalednih sistemov in če vse pravilno ne deluje v svoji sinergiji, ki je bila mišljena v začetku, se lahko zgodi, da pač polnilna postaja včasih izgubi povezavo do vozila, bomo tako rekli, no. Vse vem, uporabniki se na vse navadimo, zato že slišim kakšnega lastnika električnega avta, ki pravi, jaz s polnjenjem nimam nobenih težav, imam dovolj kartic, aplikacij in tako naprej in vedno lahko polnim nemoteno. Ja, ampak se je rabu navaditi, vsi se pa nočijo. Jaz recimo se že nočem in zato sem našel primer dobre prakse na dvorišču podjetja Engen. Njihove polnilnice ne potrebujejo v bistvu nobene aplikacije, nobene kartice, sistem je v bistvu zelo enostaven. In če se zdaj sprašujete, zakaj pa ne bi imel kar POS terminal, pa lepo plačal svojo kreditno oziroma debetno kartico, lahko, seveda, tudi to je ena rešitev, ampak v tem primeru vam ali pa ponudniku polnjenja banka odškrtne nekaj malega. A bomo sploh kdaj lahko polnili brez aplikacij? Ja, sigurno smo pa Enginu s tem Just-Chargem olajšali v tem smislu. Največ to pomeni, prideš iz kjerekoli države, s kjerimkoli avtomobilom, skeniraš QR kodo in polniš. Preko Stripa v bistvu ne rabiš ne aplikacije, ne kartice, ničesar nič in je v bistvu postopek zelo, zelo enostaven. Takšnih polnilnic bo vsak čas precej veliko, tudi Petrol bo kmalu začel uporabljati Engenov sistem Just-Charge. No, kako zadeva deluje? Prideš, priklopiš kabel v avtomobil, poskeniraš tole kodo in potem imaš v bistvu 2 možnosti. Lahko nadaljuješ kot gost, to je v bistvu funkcionalno takrat, kada si v kakšnem hotelu nekaj dni, pa potem kakšen teden ta zadeva deluje. Lahko pa se registriraš, to narediš v bistvu samo enkrat in od tistega momenta naprej si potem registriran uporabnik. To pomeni, da prideš, priključiš avto, poskeniraš kodo, samo enkrat potrdiš, vse skupaj deluje. Na dolgi rok je seveda ideja ta, da se bomo tudi znebili tega skeniranja QR kode, se pravi, boš samo prišel, priključil avto, se bosta polnilnica in avto sporazumela, pa bo zadeva takoj začela delovati in polniti. Te njihovi avti na njihovem dvorišču v bistvu že delujejo na tak način. Naj bo pa jasno, polnjenje doma je občutno cenejše kot na javnih polnilnicah, še posebej pri tistih z DC polnjenjem. Zdaj, da bi lahko omejili neko ceno, je pa potrebno pač te polnilnice preklopiti na EMS, se pravi na Energy Management System, da v bistvu prilagaja glede na tisto ceno, ki je v omrežju, na razpoložljivost energije v omrežju in s tem lahko tudi samo ceno posledično spustimo precej nižji, kot je trenutno recimo na DC polnilnicah. Obstajajo take polnilnice, tudi Engen trenutno razvija s Petrolom tako polnilnico, ki omogoča komunikacijo baterija polnilnica in v bistvu preko EMS-ja, se pravi Energy Management Systema, bo v bistvu polnilnica prilagajala glede na razpoložljivost v omrežju in pa razpoložljivost glede na ceno, kdo je na polnilnici, kako je in pa obenem tudi
kot smo rekli, že v bistvu pripomogla k cenejši ceni. Takšne ogromne baterije z nekaj tisoč kilovatnimi urami shranjene energije so v bistvu lahko odlična rešitev za vse tiste lokacije, kjer je na enem mestu zbranih več polnilnic. Če transformatorska postaja ni dovolj zmogljiva in ne zagotavlja vedno dovolj velike moči, sploh takrat, kadar naenkrat polni veliko vozil, lahko pomaga v bistvu takšna baterija, da potem vsi avtomobili polnijo brez težav, tako kot je treba. No, druga prednost tako velike baterije se pokaže takrat, ko je cena energije v omrežju precej visoka in lahko v bistvu za polnjenje izkoriščamo kar energijo v bateriji. Oziroma ravno obratno, kadar je cena v omrežju zelo ugodna ali pa celo negativna, jo lahko poberemo, pa s tisto energijo napolnimo baterijo, posledično je pa lahko polnjenje za uporabnike potem cenejše. No, kdaj pa bo to? Zdaj bom rekel, da upam, da v naslednjem letu, v drugi polovici, če nam bo uspelo spraviti sistem do te točke, da bo vse delal sam, se pravi, da bojo preko SG Braina praktično tudi ta sistem deloval v ozadju in bo obenem optimiziral vse polnilne postaje oziroma polnilne mesta, ki jih upravlja Engen, da bojo dejansko lahko se prilagajali glede na ceno na borzi. Razmišljam pa še naprej. A ne bi bilo fajn, da bi lahko svoj avto polnil, naprimer nekje v Kopru, in bi se mi ta količina kilovatnih ur odštela od moje domače elektrike, ki jo mogoče naredim kar sončno elektrarno. Da bi se pogledalo samo, koliko sem proizvedel elektrike in koliko porabil, potem bi se mi pa na koncu meseca samo obračunalo razliko. A je to sploh mogoče? Zelo zanimivo vprašanje. To je sigurno nekaj, kar bi si vsi uporabniki električnih avtomobilov želeli. Je pa seveda to, jaz mislim, da imamo že sisteme, ki to omogočajo, ampak so to le javne polnilnice, je treba pač to sistem. Nisem še zasledila, mislim, da tudi mi vsi v Engenu še nismo zasledili, da bi se take sistemi omogočali, ampak upam, da jih bomo pa malo imeli. Seveda protokole je treba od zadaj urediti in tako. Je pač kar nekaj dela, je to nek zalogaj, ampak se mi zdi, da to ni nekaj, kar bi bilo nemogoče. Ne vem, zdaj bo očitno treba samo še zbuditi odgovorne v Kranju in marsikje drugje, ker so povsem zaspali. Imamo podjetja z dobrimi rešitvami, imamo voznike električnih avtov, imamo noro ponudbo električnih avtomobilov, infrastruktura je v bistvu edina šibka točka. Pa kaj jaz delam sploh tukaj, se nimam aplikacije za te polnilnice? Pa očitno nisem edini, ker je vedno vse prazno. Ejoj.